Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, s 72 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, brez korozije. Zadaj desno, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Prema zadaj, brez poškodb, brez korozije. Na levi strani, vzmeter blažilnik, v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo, brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete, ter vzmetenje v odličnem stanju. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021 s 6 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 7 mm profila. Zadnji odbijač ima eno manjšo površinsko praskico. Vozilo ima nameščeno električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018 s 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021 s 7 mm profila.